Pred nami je povsem enoznačna zgodba, ki res ne potrebuje pro in pa kontra pristopa. Namreč obeta se sprememba ukrepa, ki so ga seveda sprejeli povsem dobro namerno, ampak vse z leti se je ta ukrep pokazal za povsem nesmiselnega. Trenutno smo primorani 20% oglaševalskega prostora namenjati za milijon in en podatek in se nagibamo k temu, da bi zmanjšali velikost procentov glasnega prostora, ampak na drug stran pa do končnega kupca prinesli tisto najboljšo možno informacijo, ne, to je CO2 pa poraba in to je vse. Danes je pač ta drobni tisk tako velik, da ne verjamemo, da si dejansko stranke iz tega kaj naučijo. No, mi tudi ne verjamemo. In takšnih, ki v obcestnih plakatih nikoli ne zaznamo teh emisijskih podatkov, no takšnih nas je verjetno velika, ampak res zelo velika večina. In razlog je seveda v tem, da nas ponavadi pri enem avtomobilskem modelu zanima točno določena različica, ne pa od do, se pravi, podatek z najbolj ultravarčno različico in pa najbolj ultrašportno različico. Pa tudi ti podatki so včasih kar težko razumljivi. 10 na 11 potenco, ni celih nič, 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 7, 5. No, za takšne podatke si je preprosto treba vzeti čas. To niso podatki, ki jih lahko konzumiramo tako bežno, med tem, ko se vozimo mimo. To so podatki, ki neposredno vplivajo na naše stroške vožnje, na naše stroške mobilnosti. Rešitev pa niti ni prav zahtevna. Temelji so že postavljeni. Mi moramo, ne, da pridobimo v bistvu homologacijo avtomobila, moramo vse podatke itak podajati v ARSO. Ne. ARSO te podatke objavlja na mojzrak.si. Obeta se torej, da bomo v oglasih dobili zgolj namig, kje bomo dobili te podatke. In slovenska javna točka, kjer bodo zbrani vsi te podatki, je portal mojzrak.si. To je portal, ki ga ureja Ministrstvo za okolje in tukaj bodo na enem mestu zbrani vsi tovrstni podatki, kar bo seveda koristno tudi za samo primerjavo med različnimi avtomobili. V televizijskih oglasih pa si lahko obetamo nekaj takega. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali farmacevtom. Ne, ta. Podrobne podatke o stroških vožnje in neželenih izpustih vam ponujemo na portalu mojzrak.si. Tematika je vsekakor zrela za prenovo vse posod po Evropi in pa v vseh branžah. Z marcem smo recimo dobili nove energijske nalepke za štedilnike, televizorje, pralne stroje, hladilnike. No, s 1. majem pa bodo nove energijske nalepke dobile tudi avtomobilske gume. Nič več A+, A++, ampak samo še ABCDE, zraven pa QR koda s povezavo do spletnega mesta, na katerem dobijo vse podatke, ki nas zanimajo. Je pa že zdaj jasno, da si prav kmalu avtooglasov brez tega drobnega tiska še ne moramo obetati. In razlog verjetno sploh ne tiči v tem, da na Ministrstvu za okolje pravijo, da se s to problematiko ne bodo začeli ukvarjati pred koncem predsedovanja Evropski uniji. Verjetno bolj pomemben razlog je v tem, da bodo tudi avtomobili dobili nove energijske nalepke, se pravi tako kot gume ali pa naši hladilniki. No in kdaj bi to bilo? No. Naj bi bilo leta 2022, ampak malce zadržani smo glede teh obljub. Je pa dejstvo, da si vsekakor lahko obetamo, da bomo v teh podatkih dobili samo še podatek o porabi, ki bo izmerjen po novem VLTP protokolu, ne pa več teh starih podatkov po NEVC protokolu. V vsakem primeru pa velja, da tovrstnim podatkom ne gre zaupati v celoti. Dejanski stroški vožnje so namreč odvisni tudi od vaše desne noge.